Zlata ribica. Mačeha nažene svojega bedastega pastorka z rešetom po vodo. Nerodnež, kakor ga je imenovala, gre res k studencu, pa namesto vode ostane v rešetu le ribica. Ki se je sedaj, ko je voda iz rešeta odtekla, pričela hudo premetavati. Že jo hoče namesto vode odnesti mačehi, a kako strmi, ko ga ribica takole nagovori. Ljubi moj, deni me v vodo nazaj, saj vidiš, da moram na suhem umreti. Tudi tebi bi se ne zdelo dobro, če bi te kdo v vodo pahnil in bi moral utoniti. Saj ti ne bo zastonj, kar boš v svojem imenu prosil, ti bo dano. Dobrega srca, kakor je bil, brez pomisleka vrže ribico nazaj v vodo in znova poskusi zajeti vodo, da vidi, če se mu ni ribica morda zlagala. Z besedami: Zlata ribica, da bi rešeto vodo držalo. Porine rešeto v vodo in ga spet dvigne. Toda z lastnim očem skoraj ni mogel verjeti, ko je videl, da rešeto drži vodo. Ko pride domov, položi rešeto z vodo na klop in leže vznak na peč. Mačehi pa se nikakor ni zdelo prav, ker je v rešetu vodo prinesel. Zato si je mislila, da mora biti čarovnik. Nažene ga v hosto, naj jih hitro bukev za drva poseka in jo privleče domov. Čeravno nejevoljen, se ji vendar vda in se odpravi z doma. Ko pride v hosto, zažene sekiro na tla in reče: Zlata ribica, da bi bukev padla. In res, bukev že leži na tleh, on pa sede nanjo, spet spregovori znane besede in bukev se začne gibati naravnost proti domu. Pot je vodila mimo gradu, v katerem je ravno mlada gospodična pri oknu stala. Čudno se ji zdi, da bukev sama nese nerodneža. Namesto, da bi jo on s konji vlekel domov, zato mu zakliče: Glej ga, nerodneža, namesto, da bi on nesel bukev, pa bukev nese njega. Ti si zares čarovnik. To je bilo nerodnežu preveč. Mislil si je: Počakaj, ti bom že pokazal, ker praviš, da sem čarovnik. Zato iz jeze v imenu zlate ribice poželi, da bi gospodična zanosila in gre svojo pot dalje. Ko na bukvi prihaja domov,
si mačeha misli: no, zdaj pa vem, da zna čarati. In ga z besedami: pa beri se mi, čarovnik, izpred oči, nič več te nočem trpeti doma, spodi od hiše. Ker ni vedel, kam naj se obrne, se ponudi v graščini za pastirja in tam ostane. Gospodična pa je rodila prav zalega fantička, za katerega nihče ni vedel, kdo je njegov oče. Ko je bil fantič že 3 leta star, je povabil graščak vse viteze tiste dežele na veselico. Bili so prav dobre volje. Graščak odvede svoje drage goste v prostrano dvorano, kjer je bil 3 leta star fantiček z zlatim jabolkom v rokah. Graščak je namreč rekel: komur bo fantič jabolko podal, tisti je njegov oče. Toda fantič ni hotel dati jabolka nikomur iz rok. O tem pa je slišal tudi pastir in je šel v tisto dvorano, kot da išče gospoda. Ko odpre vrata, mu že priteče nasproti otrok. In mu ponudi jabolko. Graščak pa še vendar noče verjeti, da bi bila njegova hči s pastirjem imela otroka, in pravi: če boš ti prej vagan, to je približno 25 litrov, orehov preštel, kakor jaz pečeno gost razrezal, ti bom šele verjel, da je otrok tvoj. Pastir je bil s tem zadovoljen in si je dal prinesti orehe, gospod pa kokoš. Oba sta se spravila na delo. Pastir gospoda niti ne pogleda, kaj dela, temveč hitro premetava orehe ter vsakikrat reče: zlata ribica, in ta 2 oreščca. Graščak pa si je mislil, da bo tako prej gotov kot pastir, in upira vanj oči. In glej, pastir je orehe že preštel, preden je gospodar kokoš načel. To ga razjezi. Nikakor še ne more verjeti, da bi bil pastir oče hčerkinega otroka. V jezi zapove, naj hčer pastirja in otroka denejo v sod in vse skupaj vržejo v vodo. Lepa gospodična je v sodu jokala, ker se je gotove smrti bala. Toda pastir jo je tolažil z besedami: nič se ne boj, dokler sem jaz pri tebi, se ti ne bo pripetilo nič hudega.
Ko se je pastirju zdelo, da je sod po vodi že dosti daleč priplaval, reče: naj sod skoči na suho in se raztrešči. In že so na suhem in vidijo pred seboj lep grad. In vsi trije gredo naravnost van. Ko pridejo v grad, jih z veselim glasom pozdravljajo: dobrodošel, naš gospod. Tu je prejšnji pastir zdaj ostal in postal imeniten gospod. Počil je lonec in naše pravljice je konec.